naše bivše ravnatelje, prvega ravnatelja naše šole, gospoda Janeza Grašiča, gospo Marijo Mustar in gospoda Matija Horvata. Veseli in ponosni smo, da so danes z nami in se jim ob tej priložnosti zahvaljujemo za vse, kar so storili. Dragi starši, cenjeni gostje. Že 25 let je minilo, odkar so šolski prag naše šole, ki se je takrat imenovala Osnovna šola Planina 2, prestopili prvi učenci. Za vas morda 25 let pomeni dolgo obdobje, za nas, ki smo tukaj zaposleni že četrt stoletja, pa je čas minil, kot bi migli. Thank you.
naša prireditev zaključena, nikakor pa ne naše praznovanje. Vse obiskovalce vabimo na ogled razstav, ki smo jih pripravili v učilnicah. Nasvidenje. V upanju se zopet vidimo ob naslednji obletnici šole.